vredno boje kaže na slabo organiziranost novinarjev, ker običajno te stvari razrešujejo organizacije novinarske, ne pa da bi morali novinari sami pisati peticije. To je ena stvar, ki jo kaže. Drugo, mislim, da peticije samo po sebi problemov ne morajo rešiti. No, ampak prvo peticijo, ki ste jo dala ven z Gaga in Šurc, je podpisalo dosti članov društva novinarjev in pa tudi sindikata, tako da tu imamo neko podporo organizaciji. Govorimo o tem, da sta to peticijo naredila dva novinarja. Normalno bi bilo verjetno, da bi takšne stvari vodila neka novinarska organizacija, ne posamezni novinarji. Zdaj, koliko ljudi je podpisalo en in drugo, to je pač število podpisov, to nič ne spremeni tega problema, o katerem govori. Organizacija je pač nekaj, kar običajno dolgoročno skrbi za stvari, ker ima infrastrukturo, pa tak naprej posamezni novinarji z toliko pa toliko podpisov, to težko nadomestijo. No, pa verjamete, ena peticija se ukvarja s cenzuro, konkretno prva. Verjamete, da obstaja cenzura v slovenskih medijih? Na to vprašanje sem že odgovarjal. Zdaj, če obstajajo posegi, ki bi bili to vrstni, je to mogoče razrešiti v okviru pač inštitutov, ki so v novinarski organizaciji. Imamo kodeks novinarske etike, imamo časno razsodišče, to se je mogoče pritožiti, dejstva so preprosta. Od leta 2000 do leta 2400 bili, mislim, dve taki pritožbi, od leta 2004 do danes, čeprav vem, ni bilo niti ene takšne pritožbe na časnem razsodišču. Ja, tako da po teh podatkih, kar se razrešuje v okviru organizacij, bi rekli, da se ta problem dramatično ni povečal. Lahko pa je, da pač ljudje ne verjamajo več organizaciji, pa profesionalnim standardom, pa temu, da so obupali na tem in zdaj iščejo neke druge poti za razreševanje. To težko rečem. Ne bi pa kar na pamet rekel, da je danes hujše ali pa slabše, kot je bilo v preteklosti. Problemi so vedno, pritiski so vedno bili, vprašanje, koliko so novinari pa redniki se jim sposobni zoprstavljati na nek pametni, razumni način.